Jaz sem tukaj zaradi denarja. Ponavadi to zato, ker sem menedžer, danes to zato, ker zbiramo v dobrodelne namene, tako da upam, da bo danes več. Ampak odkar sem se začel pripravljati za ta projekt, to je približno 9 mesecev, tako da danes je eno tako rojstvo, se mi je zgodil kar veliko zanimivih stvari. Ene so povezane, veliko jih je povezan s tekom, večin ene pa tudi ne. In prva stvar, ko jo narediš, ko začneš teči, rabiš dobre superge. In ne boste verjeli, koliko ljudi je meni ponujali superge. Vse ti... Ne zasnijati, ker gremo v avto. Ja, težki. Leti, dosta.